Parlamentarna večina je prižgala zeleno luč dokumentoma, ki po besedah finančnega ministra nista samo računovodsko premetavanje številk. Temveč odražajo prioritete in usmeritve naše vlade, hkrati pa imajo pred očmi tudi vzdržnost javnih financ. Prvi skrbnik slovenskih javnih financ pa je že res, da je fiskalna politika rezultat različnih politik, ki jih država sprejema, se pa povečuje tudi primanjkljaj. In tudi, kar je pomembno, da se javna poraba povečuje hitreje, kot pa je predvidena rast gospodarskega potencijala. Primanjkljaj v obeh letih bo presegel 2 milijardi evrov. In če to primerjamo z vlado Janeza Janše, ko smo mi nastopili mandat, je bil tam primanjkljaj, če se prav spomnim, 9 milijard. Ta očitek ves čas poslušamo, ampak dejstvo je, da po izhodu iz korona krize je bila Slovenija druga najuspešnejša država. Kaj pa danes poslušamo oziroma kakšne informacije imamo pa danes? Da nam gospodarska rast pada. Pričemer nam je Bruselj pred dnevi zadnjo napoved prepolovil, tako to vidi gospodarski minister. Živimo v Evropi, kjer ta moment je konkurenčnost gospodarstva seveda pod vprašanjem. Zato ni kriva Slovenija, zato so krive nekatere odločitve, ki jih je sprejemala komisija v zadnjih 10 letih. Ne glede na to, mi moramo svojo nalogo opraviti in še ne dodatno komplicirati pri konkurenčnosti slovenskega gospodarstva.